srečanje decembra, ali je namenjeno, ali je zaprtega tipa, ali je namenjeno tudi strokovni javnosti oziroma medijem. In drugo vprašanje je, ta Evropska šahovska zveza, ali je to inicijativa, ki je skladna in da se zvoči z sedanjo Evropsko šahovsko zvezo, kateri je predsednik, mislim, da je še gospod Putin, ali gre za kakšne druge inicijative in namene. Hvala lepa. To ne priša, enkrat na vrsti. Glede, tukaj v okviru Evropske unije že potekajo razne tekmovanja zlasti na nižjih ravneh. Manjka pa neka krovna organizacija, ki bi lahko tudi formalno pokrila vrsto aktivnosti, ki že poteka. Ravno zaradi tega je prišla pobuda strani naših predstavnikov, vidnejših šahistov in funkcionarjev, da bi pa mora biti v času slovenskega predsedovanja organizirali ustanovno skupščino, konferenco Šahovske zveze Evropske unije, ker Evropska šahovska zveza dobro obstaja. Pobudo je podporil tudi predsednik svetovne šahovske zveze, je bil navdušen nad njo. Če ste v medijih lahko spremljali neke komentarje o tem. In seveda tudi Slovenska šahovska zveza je podpira to pobudo. Sama pobuda, ta akcija ne bo v okviru našega predsedovanja ali pa v okviru našega urnika, ne? Ampak bomo pa ob robu, kot je povedal prej direktor, organizirali to, omogočili, da se dobijo tukaj. To bo po mojem kar velik medijski dogodek, bo naredili kakšen spektakel in jaz bi bil vesel, da se to zgodi ravno v času našega predsedovanja. Morda celo istočasno in čim bližje ostalima dogodkoma, to je ministerske konference in pa tudi srečanje olimpijskih komitejev. Zakaj pa ne? Poskušamo na vse načine spodbujati miselne igre, ne? In če lahko tudi na evropski ravni, ki prispevamo, tomu je to dobrodošlo. Kakšen si bo dan, da ministra dobrodošla, ne? Prvo imamo vprašanje, bi odgovorila tako dogodek, ki je torej srečanje skupine visokih uradnikov, je dogodek zaprtega tipa, to je pač določeno, tako da na ta dogodek tudi ne moramo povabiti države, naprimer Zahodnega Balkana, kot bomo to naredili za nekatere druge dogodke. Torej 27 držav članic, Evropska komisija in predstavniki sekretarijata Evropskega sveta. Tako da, kot sem prej povedala, teme bodo ključne, to je nekakšno mesto refleksije in s tem v zvezi bi rada poudarila, da bojo pa vsi prispevki treh zelo pomembnih pač govorcev, to bo dr. Žiga Turk, dr. Aleksandra Horenhauser in dr. Andreja Barle. Vsi trije prispevki bodo objavljeni prav, tako pa tudi prispevek generalne direktorice izobraževanja kulture, športa in mladine, dr. Kventenove, ki bo predstavila poudarke tega skupnega vmesnega poročila o napredku na področju izobraževanja. Vse to boste novinari dobili pravočasno in bo tudi objavljeno. Kar se tiče samih skupnih takih davčnih regulativ, mislim, da tega ne bo. So pa nekatere stvari, ki bi se lahko recimo dorekle tudi z področja evropske normativne ureditve oblasti. Igre na srečo so recimo tako področje, ki bi zahtevalo določeno regulativo oziroma vse neka skupne elemente skupne politike, če že ne skupne politike. Hvala lepa. Mogoče Simon. Hvala, da ste odprli seveda to temo, katero čutimo na nek način seveda tudi slovenskega športa, ki na noben način ni tako drugačen izvzet iz evropske
evropski usmerite. Seveda, področje športa je predlog reformne pogodbe na nek način postavljen kot specifičen sistem, po drugi strani pa seveda je nujno potrebno spoštovanje avtonomije seveda vsake države in pa potem seveda zakonodaje tudi na njihovem področju. Je res, da je šport tudi na evropski ravni tesno povezan z najrazličnejšimi politikami, tako zdravja, izobraževanja, mladine, zaposlovanja, javnih financ in tudi siceršnjih financ, gospodarstva, socialnih vprašanj. In tukaj se seveda iščejo optimalne rešitve, ki bi jih šport v celi tem mreži lahko na nek način izkoristil. Pa vendar, še enkrat podarjam, spoštovanje avtonomije posamezne države je tukaj ključno in prioritetno. Je pa res, da bo ravno delovna skupina za področje financiranja in ekonomije na nek način v športu tista, ki da tudi danes dela zelo intenzivno in bo ravno v času srečanja direktorjev, torej v mesecu februarja, predvidoma tudi poročana v svojih zaključkih in seveda na te ravni bo sprejet tudi neka oblika izhodišča, kako je na kak način posredovati te informacije in usmeritve potem tudi na svet ministrov.